Dobro večer, dobrodošli, dragi prijatelji, na današnjem večeru, kjer bomo v sklopu Akademije znanje za življenje se v družbi dotaknili treh področji, ki so še posebej izpostavljene oziroma na razpolago, žalost, v teh čudnih časih, to pa so osamljenost, tesnoba in pa depresija. Najprej hvala, ker posvečate svoj čas temu, da zvečer vsake tog časa kakšno stvar izmenjamo en drugem. In pa hvala tudi za to, da se izzivov v časih, ki nam ponujajo možnost za resnično lepo obrušenje oziroma krepitev naših mišic, lotevate tak, da poskušamo socialno mrežje koristiti za to, da kaj drugačnega, kaj nenavadnega slišimo in pa potipamo. Na predavanje, zaradi katerega smo tudi danes malo kasneje začeli, je moja velika inspiracija Ananda Vrindavan omenila, da na vprašanje enega prijatelja, kaj narediti, če nimam podpore doma pri ostalih, če ni razumevanje, če ni nekega posluha za nič pri tem, kar počnem. In to sem ob tej stvari sem se spomnil na to, da se reče, da niti ni problem tukaj, če človek osamlja nekje sam za sebe. Jaz imam tudi sam izkušnjo s tem, pa verjamem, da ima tudi mogoče kjer izmed vas. Se včasih nahajaš kje v sobi, kjer vas je, ne vem, 20, 30, 300. Pa se tako čutiš, kudi si. Jaz se prav spomnim, ko sem bil prejšnjo leto, pred dvema letoma sem šel v Ukrajino z napačnim mindsetom na en festival, kjer nas je bo 10 000. In sem se ene 3 dni, sem se počutil tak prav. Hotel sem, kar na umu sem imel, ej, jaz grem zdaj na cuk, pa nazaj, to je bilo v Odesi. Ampak do tega je prišlo, ker sem šel z napačnim mindsetom, z napačno mentaliteto na festival. Ker sem šel tja jemat, ne pa dajat. Razumete upanto, a je prekruto rečeno. To zakaj govorim? Ker nekdo, ki je osamljen, poglejte, svet sega imamo okrog sebe. Vsega, imaš ljudje okrog sebe, imaš živali doma, imaš babico, ki zmeri lahko je narediš za njo, imaš svoj um, ki ga je zmeri dobro s čim pametnim zamotiti, drugač on s čim ne s pametnim nas zamoti. Imamo razum, ki je vedno lačen, ki je novega razumeti, ki je novega dojeti, ki je novega prakticirati. Imamo dušo, ki večno hrepeni po neki kvalitetni, čudoviti izmenjavi. In imamo pa tukaj dve možnosti. Eno je, ali bo vse to, ali bo vsi te trije aspekti naše psihe, ne, ali um, ali razum, ali pa srce, ali pa duša, ali bo jo na zdrav način angažirani, ali bo jo pa pasivni. In um naš, misli naše, ne more biti pasivne, ne more nič delati. In takoj, ko ne daš mu nič za delati, se pravi, takoj, ko ne angažiraš svojih oči za kaj pametnega, svojih rok za kaj koristnega, svojih vonja, svojega okusa za kaj pametnega, bo on začel iskati kot tak klon mali na čudno način pozornost. In zato mi je bilo zelo všeč, ko sem prej slišal, da ko je Ananda odgovorila, da kadarkoli se najdeš v kakšni situaciji, kjer imaš, Aleksandra, praviš, da je intenzivno, sem hotel pa še prej vključiti, sem imel za eno šolo predavanje, ampak nisem preveril prej, če lahko naredim javno, tako da bi imel lahko še eno urco dlje, intenzivni večer, kot je že sicer bil. In ja, ena izmed načinov, kako se lahko proti osamljenosti tudi angažiraš, je, da se angažiraš. In recimo danes osebno, evo, sem od jutra, zjutraj sem imel že predavanje, pa sem knjigo pisal, potem sem imel ob 6 za eno šolo predavanje, do 7, od 7 do 7:30, do 8:30 je bilo. Sem prevajal za en seminar čudovit, ki govori ravno o tem, izredno dobro se navezuje na to, kar zdaj govorimo. Govorili smo o tem, je posnetek na portalu Ananta Vijay Das, posnet, da je zdravilo proti osamljenosti, da imaš kanček vere v dobroto. Kanček. Da se porodi ena mala kapljica, ko si nekje sesud, ne, s tableti, ne, celo tablico tablet si sprazno, litrca se je lepo presušila, samo še kakaj kapljica vam kapne. Da takrat zbereš ono kapljico vere v, ampak, alo, da se, jaz vem, da se da. Ne bom takle končal v plenicah pri 40 letih. Ne bom takle končal.
To sem dal metaforo, ne da bi kogarkoli žalil, ki je v plenicah zaradi zdravstvenih razlogov, ampak zato, ker vem, da sem sposoben noge uporabljati za kaj pametnega, da sem sposoben roke kaj angažirati in da vem, da če bom poskušal dajati fokus na to, kaj je tukaj za mene, zakaj me nihče ne opazi, zakaj danes tako malo lajkov na Facebooku, zakaj ima brat večjo plačo kot jaz, zakaj ima oče večjo brunarico od mene, zakaj ima sosed lepšo ženo od mene, zakaj ima prijatelj bolj naravnost zobe kot jaz, zakaj imam noge na X, če ne bom dajal fokusa na to. Ampak če bom dajal fokus na to, da pogledam, da imam na sebi očala in da vidim, kako lahko danes ljudem dan polepšam. Včeraj sem se dal za prisego, da je že za danes. Prva stvar, ko zjutraj začnem. Ena kolegica včeraj mi je rekla, prva stvar, ko se zbudiš, glasno zakrič, sitaram, da preko tega tamas odženeš iz sobe. Radeš jam, ali pa rade, rade. In plus zjutraj prvo, kar je, ko se zbudiš. Ne spet, ne, just another day in paradise, poznate, ne, še, eno, ne, še en dan, ne, proklet, ne, spet še en ta, ne. Ampak reči, wow, in meditiraš že zjutraj na to. Aha, doma imam se prav moža. Kako lahko danes namesto, da me zjutraj zasikam? Kako mu lahko dan polepšam? Ja, pa se oglasi um, ja, pa ne, on je včeraj meni. Kako mu lahko dan polepšam? A kaj boš zdaj? Sem rekel, da te ne sliši. Zdaj bomo danes naredila nekaj lepega za ljudi okrog nas. Se pravi, kako lahko zjutraj možu dam polepšan, čeprav in demo nekaj narediti lepega. Temu narediti nekaj, kaj lahko naredim za sosede. Vidim, da so ptički pred vrati. Sicer vidim, da imajo trebuščke, da so lepo hranjeni, lepo pitani, ampak temu nekaj za njih narediti. Potem, kako lahko, kaj lahko naredim za telo svoje. Nekako vidim, da sem uno, ne, imam uno zanimivo, čudno obliko, ne asimetrično. Ne, namesto, da bi bilo srce takšno veliko, je trebušček takšen veliki, pa ne zaradi nosečnosti, ampak zato, ker, ne, ste videli uno, imamo samo tri variante, kako bomo prišli iz te karantene. Eno je, da bomo prišli kot, jo, zdaj pa ne vem, če se bom spomnil. Da te pomagate, tisti, ki ste videli slikco. Ali bomo prišli. Ne gre, ne da. Bo treba malo drugič pogledati prej, kaj hočeš pogledati na predavanjih. In se pravi poanta tega, da veliko ljudi v situaciji, ko smo osamljeni, nimaš, ko misliš, da si sam. V soboto bomo govorili o tem, da nihče od nas nikoli ni sam. Nikoli. Nihče, nikdar. Intuicijo imamo vedno. Včasih bi kjer hotel biti sam, ne, ko hočeš misli izključiti, pa še to ne gre. In je zato naša naloga probati pogledati, wow, da vidimo. Aha, rok, hvala ti, menih, atlet ali pa pijanc. Ali bomo postali eno, ne, ali bomo menihi, se pravi preko tega, da bomo znanje v teh čudnih časih kultivirali, ali drugo, da bomo, ne, eni bojo taki, ne, mišice vrat me tako, boš prišel ven iz karantene, druga bo pa, da bo pa trebušček takšen, ne. In dajmo se odločiti za, jaz sem za tega, ne, za menih atlet, ste videli onega budističnega meniha, ki je, ne, z metlico, ne, tudi sem objavil gor na internetu, ne, tak res, masa ono pa, ne, pometa, pometa. In je osamljenost ena čudovita priložnost, da vidimo, da je tudi to, se pravi, odgovor Anande na prejšnjem predavanju, da je kolega odgovorila na to, da je ta trenutna situacija, kjer ne čuti podpore strani domačih kolega, in se počuti samega, recimo, hčerka ne razume, brat ne razume, mogoče žena ne razume, da dala je primerjavo s tem, da je Indra, recimo, ena mistična osebnost v literaturi vedski, da je bil v eni situaciji vržen v izredno čudno okolje, situacijo, v težko okolje, kjer pa pravi, je imel možnost razviti mišice in se izogniti pred, če se tukaj nauči svoje, še eni veliki, hudo bizarni situaciji. Če bi tukaj v tej situaciji in konkretno recimo situacija, kjer je človek osamljen, lahko dojame eno stvar, da wow, vidim, da sem, mogoče nimam osebnega miru dost. Včeraj sem poslušal o enih menihih, ki so se dali pred leti žive zakopati v zid, brez hrane, brez stranišča, kjer so se odločili, da bodo do smrti meditirali, mantra, molili se. Brez izhoda, tudi če se je kjer premislil, nisem imel na internet telefona nič. Ne pravim, da bomo to na noben način niti pod razno imitirali. Danes smo zjutraj govorili o tem, da je
da samomor ne bi smel priti na misel. Na misel lahko pride, ne bi smel priti na teren nikoli. Ker verjamem, da če človek toliko iskrena, toliko ponižna, pa toliko željna in toliko hvaležna, toliko hvaležna za priložnost, da dihaš, da ješ, da se družiš s kvalitetnimi ljudmi, da lahko nekaj daš svetu, da ne boš pomislil na to, da bi telesu svojem karkoli slabega, še slabšega, kot mu že sicer delamo, naredil. In zato dajmo to videti, da ali v odnosih z drugimi, če smo doma tesnobni, da nikoli ne more nihče drug na dveh nogah, ne, z osebnim dokumentom, pa s pasošem nam v taki meri življenja polepšati, se bomo mi nehali čutiti osamljene. Veliko vas mi je pisalo, jaz sem osamljena, rada bi moža, imaš katerega za. Lej, dokler ne bomo sami imeli pri sebi posebnega miru, kako mir dobiti? Mir pride, ko v zdravi luči vidiš sebe, pa svet okrog sebe. Ko veš, da je eno od poti do sreče, v tem, ali pa vsaj do miru, v tem, da narediš vse, kar lahko narediš. Jaz imam vsakodnevno borbe, ali pa vsaj občasno, vsaj enkrat na teden pride borba. Na izbiro imam cel dan uživanje, se pravi filmi, hrana dobra, lepo govinda, lepo prasadam, slaščice, bana. Na izbiro imam ali užitek ali pa srečo. Se pravi, užitek mi ponuja. Se pravi, imaš tukaj kavč, lepo hrano, fajno, pa vrt filme cel dan. Ne rabiš nujno delati nekam. Hkrati mi pa razum govori, alo, prijatelj, migi. Priložnost imaš kaj pametnega narediti. Kaj boš čutil? A bi res rad bil srečen, bi rad bil samo neki uno, pač tukaj. In poznate ta občutek. Ne? Velika, velika, velika razlika. Zato otroke rad v šoli, ne, ki uča, kjer ki jam je dolg, cet, nima kaj delati, vzamem zvezek, pa mu takle mi uha zapihnem, pa rečem, alo, kaj, ne, a ti, a ne vidimo mi dva dosti dobro? Česa ne vidimo? Ja, poglej malo okrog sebe. Le, tam ne so šolka, ima probleme, ne vidiš, kako ima usnice pogrižene. Babica, le, kako se komi se drži po koncu. A ti osamljen. In sem 100% prepričan, pokažite mi eno veliko osebo na svetu, ki dela inteligentne stvari na svoj način za svet. Ne rabi vsak predavati na Facebooku, pa ne rabi vsak ne vem kaj delati. Na svoj način, pet malo na dvorišče vam, poglej tam nekoga, soseda, pa naredi nekaj za njega, za njo. Da pa ne boš hlapec postal drugi na tak način, to je začetna faza premagovanja osamljenosti. Druga faza je, da začneš na avtentičen način svoj delati to. Na avtentičen način. Pa upam še to reči. Eno izmed velikih vzrokov osamljenosti, tesnobe, depresije je naš nezdrav pogled na svet, naša čudna filozofija. Pred dnevi sem bil presenečen, ko sem opazil pri enem znanem komedijantu, ko je v intervjuju zvest predano učil, ja, da je ta svet je nič, to je vse iluzija, itak to nič ne obstaja. Kak človek ne bo depresiven, če tako čudno, noro filozofijo sledi? Pa se opravičujem tistim, ki vam je tak pristop k življenju bliz. Kako ne bo počutil se tesnobnega, če čuti, da je okrog mene itak nič ni, da je pač sicer nič ni, ampak občutki pa so neprijetni. Razumete poanto? Kako se ne bo počutil tesnobnega, če vidi vsak dan 30, 40 ljudi v tej mali Sloveniji zbriše, zelo smrt pokosi? Kako se ne bo počutil tesnobnega, ker samo sebi čuti, da ej, mene tudi tule nekje čaka? A, povejte. Ampak eden, ki na pasiven način se tega loti, eden, ki se na zaprt način tega loti, se pravi učenja, ga ne čaka nič druga, razen star recept, pa ne isti žmah v ustih, se pravi, tesnoba, problemi. Eden, ki se pa na inovativen način loti, ki prisluhne osebam, kakršna je bila prej na razpolago tistim, ki ste jo poslušali, priporočam, poslušajte original, ne vem, če ga moj prevod dosti dober, parkrat je prenos prekinil se. Poslušajte, kako boš depresiven, če človek ima razvito. Depresija pomeni pomanjkanje česa? Vere. Ne vere v nekega sektaškega boga tam, ki te zabrez veze nek trpinč cel življenje. Ne. Vere v dobro. Dajmo tukaj začeti. Vere v dobroto. Vere v svet. Pa kuk, nemam. Lej, probi vsake tok časa. Prid, posluši 3 minute. Pa boš slišal zjutraj. Iz Bhagavadgite govorimo. Ena taka mala slikanica. Ena mala brošurica, 100, 200, 900 strani. Prav v tem, da je ta svet poligon, kjer ima vsak od nas svoje traktorčke, vsak od nas svoje lopatke, vsak od nas ima, poznate Monopoly igrico, vsak od nas ima bloke, eden jih ima na Bohinju, eden ima na Bledu, eden ima na Jahorini, eden je v Čuzi, ne, eden mora še enkrat krokit, ne,
smo ga ven izločili. In Laura prav, da je imela poporodno anksioznost, skrbi, so tudi na seminarju lahko razdelamo, ker smo več o tem govorili. Spet lahko je za tebi govoriti, Andrej, to kole s fotela, pa imaš eno orientalsko deko, vidim gor za tabo, ne vem, kaj si spil, da si tak entuzijastičen vsakič. Neč nisem veliko spil, pijem tukaj en sokec zadnji. Ampak srce probam vsak dan filati za entuzijazmom. Entuzijazm, entheos in pa inspire. V korenu besede je skrit odgovor na motivacijo, inspiracijo, neustrašnost, mir. To pa pomeni inspirit. Spirit ne pomeni inšpirit, se pravi šnopcu, ampak inspirit v nečem, kar človek lahko začuti. To je tudi prej Ananda omenila na predavanjih, da je v življenju se gre vse za izkušnje osebne. To je prej, ja pa to neko tle slepo vero, Andrej, pa slepo vero, vi slepo verjamete v materializem, dragi prijatelji. Vi slepo verjamete v tiste, ki ste desnobni, depresivni, je to znak tega, da se preveč zanašate na materializem in na vse stvari, ki vam jih je prineslo. To ne pomeni, da je telefon slab, telefon so dobrodošel, avto tudi, hišica tudi. Ne sme pa cilj postati sam po sebi. Ampak sredstvo do tega, da jaz lahko nekaj koristnega naredim. In Laura, vidiš, prvi korak, da človek se znebi anksioznosti pa skrbi, je, ko mu na glavo kapne, pa v srce, ko mu kapne, ena kapljica mala modrosti. Ampak ne modrosti tam, kjer je eden se nekaj spil, pa se nekaj zmislil, modrosti. Večne modrosti. Bakti kulture, predanosti, ljubezni pa devocije. In sem 100% pripričan, tisti, ki imate dovolj majhne ego, da lahko prisluhnete takim osebinam, kjer je tudi sam delim. Sicer je bila cena za to, da smo začeli malenkost globlje govoriti o enih temah, da je eno par ljudi je rekli tem pešcu se zapeljali, ampak verjamem, da je nagrada za to, se pravi, da človek ravno preko bolečine, osamljenosti, tesnobe in pa depresije lahko kaj naredi. Vidi, da je prišel čas za spremembe. Lahko spustiš nekaj novega v svoje življenje. Kakšno novo zgodbo, kakšno novo družbo, kakšen nov pogled na svet. In rabiš nič od tega. Ne? Vedno imamo nekoga v bližini, a se s tem nisem srečna, ker nisem zadovoljna, da drugi ne vidi, ne velikih na malih delkih postarim zanje. Spoštovana Simona, hvala vam za vaš zapis. Ravno zato, vidite, je pa važno vedeti eno stvar. Tako kot je bilo govora prej o različnih stopnjah razvoja ljubezni, je isto pri razvoju naše sreče v življenju. Treba vedno probati razbrati, na katerem nivoju smo ta moment. Se pravi, konkretno to pomeni. Nekoga, ki ta moment samo za sebe, ne, ga bom usmeril, ajde, dej poglej malo, kaj babice rab, kaj rabi sosed, kaj rabi tam ptič. In ko bo začel uživati v tem, ko vidi, wow, pomagam drugim ljudem, mene to všeč. Bo naslednja faza, Simona, ko se tega navadiš, da bo narava življenja oziroma gospod osebno učil tega, da postaneš nenavezana na rezultate tega, kar drugi delajo. Ampak ne smotana, ne egoistična, ne na tak način. Da jaz delam, jaz bom pripravil webinar. Pa kam me briga, ali bo kjer za to se zahvalo. Zadnjič tisti, ki ste bili, ste videli, kak sta bile dve osebe hvaležne, so pluvale pol seminarja, po vsem, kar se dela. Ampak ne bi smel to človeka odvrniti. Hkrati ti pa da, se človek ustavi, pa razmisli, šlo Simonca moja draga, kde ti meni povej, kam imamo tukaj se mi je za naučiti? A imaš kje izkušnje s prakse, da so ljudje vedno hvaležni vse? Pa nismo, nimam. Pa a imaš daj izkušnje, da so bili vedno vsi za vse? Pa možda nimam, kaj s tabo, prijatelj si. A imaš izkušnje s tem, da ljudje, ki so se res navadili ali pa naučili res metrati ljudi, da so bili faced, testirani prej. Ker ne, da jim samo drugi niso videli ne malih, ne velikih del. Za mala in še posebej za velika dela so jih na križ prbili. Na križ. Ampak kaj so te osebe delali na križu? Kaj so delali? Prosle so, dragi moji prijatelji, meni je sicer malo čudno tole, kar vidim, tole, kar se dogaja. Ampak dej, ne tole gledati, kaj počnejo z mano, dej, se ne vejo, sami ne vejo. Vse ok. Vse ok. In greš z malimi posodobitvami naprej. Naučiš se, kje je, kje ne, kaj pa. Simona, zato pa omenjam modrost. Simona, če boš za ljudi delala stvari, kaj bo ljudje naredili? Kaj naredijo ljudje? Pa te špuknejo ven, ko te narabijo več. Ne vsi, nekateri. Razen modrih pa svetih ljudi, večina to naredi. Ampak niti nimajo oni nič s tem. To je najlepše pri vsem tem.
Nič nima s tem, veš, kdo to naredi, Simona. Probimo, to se sicer lahko zdi za čudno, le, tralala, ezoterika, ne, očitno res nekaj v luftu špricajo, da take stvari govorimo, ampak probite vse, kar se nam dogaja. Tako vidijo stvari utama, bakte, to pomeni nekdo, ki vidi utama, pomeni nad temo, nad meglo, nad virusom, pa nad temi, za ne vem, avioni naj bi nekaj špricali. Utama, nad materijo. Ko vidi, da vse, kar se zgodi, proba videti roko, Više sile, kakorkoli rečete, najviše, ali pa roko Boga osebno, ki proba Andreja, Simona, Tomaža naučiti, da lahko svoje delovanje še na en korak više poneseš. In da ti mogoče lahko tukaj pokaže, ej, dekle, ne poskušaj tle zadovoljiti sam ljudi. Dej, deli tisto, kar so vsi svetniki govorili, so rekli, kaj deli vse, kar delaš, Simona, deli gor, za mene, kakorkoli mi rečeš, ali mi rečeš oblak, ali mi rečeš brenta, ali mi rečeš Krišna, ali mi rečeš Rama, ali mi rečeš kakorkoli. Samo probi se vsake tog časa malo na mene spomniti. In da ti bo to lažje, te bom jaz tako pa drugače, ker sem prisoten v srcih vseh živih bitij. O tem bomo govorili čez par dni na predavanju o intuiciji. Te bom tako pa drugače preko njih razočaral, presenetil in boš čutil osamljenost, včasih tesnobo, depresijo. Predvsem zakaj? Da boš dojel eno stvar. Da si dejansko bil večno sam v svetu, kjer si. Večno sam. Se opravičujem, če je težka tema za zvečer. Da boš pa hkrati dojel, da sem vedno poleg tebe v srcu. Ne samo nekje zunaj tebe, ampak tudi v srcu, kjer vedno opazujem, kaj rabiš, kaj iščeš. Predvsem, kaj rabiš. Kaj rabiš, ne tisto, kaj želiš. To je razlika med ljubeznijo in pravo. Da daš človeku tisto, kar rabi nekdo. Tonika, hvala vam za tak lep posluh. Lili pravi, da se trudi, pa se ni še znebila tesnobe. Trud se naprej, ampak sam trud, dragi prijatelji, jaz lahko se potrudim vam še naprej, Lili, se ti bom potrudil. Danes, Lili, ti bomo operirali, pa škaj ti bomo operirali? Ledvične kamne, pa hemeroide, prid operiramo. Prid tukaj, da se na štimi gor operiramo. Ja, Andrej, kako, bom se potrudil, Lili, potrudil se bom. Andrej, a si, ne, Lili, potrudil se bom, nam vrh, res se bom potrudil, razumeš? Da se bom potrudil. Ajde. Opa, potrudil se bom. Pa če ti pravim, da sem potrudil. Razumeš poanto? Poleg truda, draga Lili, je treba zraven dodati, videl sem te parkrat že na predavanjih in vesel sem, da te bom videl še večkrat. Ampak poleg truda je treba narediti še kaj? To, zakaj govorim, se upravičujem, če kdaj koga tako malo izpostavim. Zato, ker je treba trud povezati z znanjem. Ker sam trud. Dajmo se potruditi, dragi moji prijatelji, gremo tam na lepo, gremo v avionček. Uno, poznate, pobere en gospod, en pilot pobere enega gospoda drugega in poletita, ne, prvič ga pa srečo. In poletita, poletita, poletita in ko se trud, ko se ko letita že gor v luftu, ga vpraša, pravi, ne, aha, gospod inštruktor, kdaj boste pa začeli me učiti? Pa reče on zadaj, ne, je rekel, nisem jaz inštruktor. Je prav, kaj pa si? Je prav, jaz sem fotograf, ko sem prišel snemati, ne, učno uro prvo. Ne, in je vajenc vozil avion. Zato je treba trud povezati z znanjem, pravim. Zato vas, draga ekipa, tako prosim, vse ne vem, če vas prosim, nagovarjam, šuhtam vas. Vedete, jaz vidim, da se vsi trudite, da ste iskreni, dobronamerni, predani. Težava je v tem, da se ne trudite s kvalitetnim znanjem, ampak se trudimo nekako po svoje včasih malo. Aha, on tako rekel, pa ta tako rekel, pa aha, zakaj pa zdaj veš, da je tako, da si ti rekel, da je to res. Zato, ker nekako probam dati eno od knjig Tosunove ABC of Success. Ali pa ker probam neka večna znanja predati naprej, da se ne bo treba toliko truditi, ampak preprosto, ja, truditi še, ampak s pomočjo znanja pravega. Jaz, če se trudim s čudnimi recepti, biti srečen, po svoje, bo rekli, alo, dej ta, tegale tamne polje, tukaj ima bliz, par kilometrov, ali pa tam cele poln. Ne? Zato tri sestavine, dragi prijatelji. Trud, vedno, vedno se truditi. In ravno danes smo, prej smo govorili o veri, o razvoju, se pravi, od kančka vere do ljubezni prave. Prav prve faze so, trudiš se, kaj rabiš v tej fazi? Kanček zaupanja. Potem pa naprej. Druženje kvalitetno, potem osebna praksa, spremembe navad, jutranje vstajanje, mantre, pet različne lepe stvari, učitelje sprejeti, učitelje poslušati,
Ne samo svojo glavo poslušati, dragi prijatelji. Nikoli nič proti sebi. Ampak sam sem navijač tega, da ko vidiš, da aha, govori nekaj, intuicija drugo, tam nekdo tretje, probi predvsem to malo, dej. Če vidiš, da me ni nikamor pripeljal v 30 letih, ok, me je, ni nikamor, ampak ni točno tam, kjer sem jaz bil. Dajmo probati začeti. Poslušati, ne pravim zdaj poslušati tercijalke, gredo rečeno, pa poslušati neumnosti. Ampak tukaj nekako pravi, da, so nek, da je neka znanost za tem, neka kultura, tradicija, ljudje, ki te stvari vidno pišejo, pa tudi nekako se čuti, da so zadeve smiselne. Trud je prva stvar, namera apsolutno, mora biti dobra, ampak sam smo bolj dve zadeve druge na umu. Trud, potem je aktivna potrpežljivost in pa tretja modrost, pravi pristop. Vse to troje, če imaš, si zmago, zmago. Če imaš sam trud, pa potrpežljivost, napačen pristop, če poskušate oče, mamo, otroka spočeti tak, da ne vem, da je res, da nekje ne, gor, čakate štorkle, ali pa če probam jaz, ne vem, kaj delaš, kak drug primer. Ne gre to tak. Ne. In tesnoba je pa neposredno praviloma povezana predvsem z, tem, da je občutek, z občutkom ločenosti od sveta okrog tebe. Ločenosti. Jaz se tak resnično mi je prijetno, kadar uspem ono tudi sebe pripraviti do tega, da te misli čudne, ki me bojo vedno odvračalo od tega, da prebijam neke stare navade, da grem preko sebe. Mi bojo, mi vsak dan znova čutim izrazito povezanost s svetom okrog sebe. Čutim prvo telo je v balansu, zdravo hrano uživam, ljudi imam okrog sebe kvalitetne, ljudi imam, na kjer se lahko zanesem, v naravo grem rad. Ne poslušam preveč trala hopsa, sal po radih, pa po televiziji. In pa predvsem probam sebe na zdrav način videti in pomestiti v ta svet. Ker se vsak dan znova rad spomnim, da Andrej, ti si tukaj, da se nekaj naučiš, da tukaj nekaj daš. Da nekaj daš. In če boš to lepo delal, boš čutil, da si zelo dobrodošel, pa zelo zaželen. Zelo zaželen. In kakorkoli boš temu zdaj rekel, čutil boš, da si dobrodošel, pa zaželen. Ampak ne, če boš iskal posameznik okrog vas. Zadnjič sem odpredavan ena gospa na njih šoli, je delovala je izredno nervozna, prestrašena, živčna. In je rekla, jaz pa ne, priporočam vam, objemite drevesa v gozdu, objemite. Pa sem si mislil, če, bom takle živčen jaz, ko si ti, če bom drevesa objemil, ne bom jaz nobenega objemil. Tako da, ja, draga ekipa je, beseda lila pomeni zabava. Lili. In dajmo se učiti zabavati v življenju. Da bomo pa lažje se zabavali. Fajn, če ko igraš človek na jezi se, če poznaš malo, ne, kak zdaj, če se malo zmenimo prej, ne, kjer so čigave pa. In isto, dajmo malo prepoznati tukale. Kak se spočiti kvalitetno. Ne, kak lahko, kakšno past preskočiš. Kako lahko daš kaj koristnega naprej. In uživati v teh 100 letih. Ne, tako da vesel sem, da ste se intenzivno vključili zraven. In pa depresija pomeni, da je človek nekako skregan za razumevanje tega, da je vsak od nas lahko najbolj srečen takrat, ko bo na primeren način dojel, kje mu je mesto. Večinoma pa do tega pride, da je par tednov, mesec ali pa let včasih prihaja do tega, da se čudno počutiš, da sam ne veš, kaj, bi. In je tukaj na tem, da si pripravljen iz nekih starih okvirjev stopiti, kar tak ali tak vidiš, da si dolžen stopiti iz starih. Čeprav se navadiš na osnovno šolo 8 let, jaz sem trpel, ko sem prišel v srednjo šolo, ker sem tak bil navezan na sošolce odprej. Pa sem pol leta trpel, še manj, 2 meseca. Pol smo se imeli pa tako fajn, fertik. Posled, ko sem na fakulteto prišel, pol leta trpel, ker sem pogrešil svoje sošolce odprej. Ko sem se pa navadil na... O, sem rekel, fertik. Ko sem začel mantrati prvih par mesecev, uf, trpo, kaj to zdaj hrana čudna to. Ko vidiš, pa to je orkan emocij, zdravja, zadovoljstva. To je to. Ne, to je to. Rok, trud, aktivna potrpežljivost in pa modrost. S tem, da modrost, dragice, veliko ljudi, modrost enači za samo, evo, za modrece veljajo Sokrat, Aristotel, tisti, ki so se koncepta večnosti zavedali. In ko se koncepta večnosti zaveš, to pomeni, da človek dušo začuti, da sebe začuti, pa duša ostalih in pa tukaj lahko začneš, tukaj se strahu rešiš. Strahu na tej fazi. Če bi rad šel pa naprej, se pravi, če bi rad pa poleg neustrašnosti, poleg odsotnosti tesnobe,
Prvi simptom, da človek ima pravo znanje, ne pa naučeno, napifljeno znanje, je, da postane miren in pa da postane nenavezan. Nenavezan pa pomeni nevezan na mnenje ostalih, na hvaležnost, na hvaležnost, na uspeh, na uspeh, noč, dan, pohvala, ni pohvala, maska, ni maske, kaj me briga, vse je okej. Delaš pač tist, kar delaš. Delaš. Nisi pasiven, ne, v nekem oblačku, ampak si aktiven in si vezan na to, da svojo dolžnost opraviš. Prej, da sem, niste mi bili luštali predavati, sem prej 3 ure prevajal pa predavam. Ampak sem rekel, lej, če sem nekako se najavil, ne moram zdaj biti tle smotan. Ampak dej, in pride, in energija pride, in vse pride. Vse pride. In modrost človeku da mir, ko je pa v stiku še z svetostjo, pol pridejo pa še zadeve in pa kvalitete, ki so pa nedosegljiva marsikirem, ki pa samo nivoju modrosti ostane. Modrosti pa filozofiranje o modrosti. Ampak pride pa, in to je pa tista točka, pika na i, ki pa človeku ne sam tega mirnega naredi, spokojnega, ker miren je tudi kamen v vodi miren, pa nimaš kaj bohve veliko od njega. Ampak postane še izrazito dragocen, dobrodošel, zaželen, če bo na dnevni, redni bazi v stiku s čudovitimi osebinami. Mojca pravi, da še predvira zaupanje v vzornika preko osebnega stika. To je to. Ne? Se pravi, da imaš nekoga, nek primer dober. In zato pa rekli, pa noben ga nimam primer. Oh, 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 kak smo pa mi dva postala zbirčna. Se pravi, niti ed na celem svetu, 8 milijard trenutno živečih, plus milijarde v preteklosti od izrednih ljudi. Dame in gospodje so to bile, veliki ljudje sveti, ampak tebe niti eden ne inspirira. Kaj bi tukaj lahko nekomu rekel? Alo, prijatelj, pa dejma se mi je malo zbuditi. Dejma se mi je malo zbuditi. Se bo tekli tukaj dame večino poslušati, jo pa kak si pa ti, Andrej, grob, kak si ti oster. Ne, veste, kdaj bi bil grob pa oster. Grob pa oster bi bil takrat, če bi rekel, o, bogi si, prid tukaj, le gremo, bomo tabletko vzela. Dej, prid, sam bomo tabletko vzela. Prid, bo šla mami jutr na mest tebe, dragi moj sinko, star 48 let, bo šla mami jutr na mest tebe. Zjutri za 8 ur delati, ja, pa še pol za 8 ur, pa še pol za 8, sem pol nekak dneva zmanjka. Tako da, ampak bom le, bom stisljena. Tukaj bi bil grob do ljudi, če pa poveš, alo, prijato, gadecki pravi, noben psiholog ne more pomagati moškemu, ki nima misije, cilja v svojem življenju. Ne pa misije, gremo zale, Irak, piči, ho, akcija. Misija, da narediš nekaj pametnega. Misija, vsak dan bom šel malo med prijatelje. Vsak dan bom prebral 5 strani Bhagavad Gita. Vsak dan bom zapel par pesmi. Zatri. Vsak dan se bom zbudil minutko prej, ko sem se prejšnjem zbudil. Sreča, zadovoljstvo se skriva v malih zmagah. Mal danes, čučuj, reče Rusi, mal danes, mal danes. Eno od prevar našega uma je tudi to, da, aha, to je pa preveč, to pa mi ja ne moremo. Kaj preveč, dajmo malo po malo, čučuj. Malo, malo, po malo, oko mi je na tebe palo. Poznate, tiriri, ti, ti, ti. Kaj pa težka depresija, kjer težko sploh ustaneš? Kaj je prvi korak? Prvi korak, želja goreča. Jaz hočem ostati. Veliko ljudi hoče biti v problemih. Prijatelja sem prosil, prijatelja, pa kaj s tabo, jaz, prvi korak, želja goreča, in ko bo ta želja prisotna, boš nekak vih unih par minut, ko si buden čez dan, boš videl eno predavanje na YouTube, pa na Facebooku, pa šeti, pa tam uno, pa ta, pa la vita e bella, pa to, in boš imel možnost za naprej. Zato je prvi korak iskrena želja sploh nekaj narediti. Iskrena želja. Če to imamo, avtomatsko bojo se začele stvari dogajati okrog nas. Bomo imeli možnost to željo nadgraditi z ljudmi, ki nam lahko pomagajo. In kaj je pol naslednji korak po pomoč se obrniti? Ampak vidite, če je želja iskrena, se boš obrnil na pomoč, ker od tebe tudi zahteva določen dodatni trud. In zato depresija pomeni po domače vesna močna guna tamasa. Priporočam vam, zjutraj sem predaval o temah gune narave materialne. To so 40... Lepa, lep set, če to razumeš, se prav poanta, da eden, ki je v težki depresiji, skozi aktivnost, aktivnost, migat, ampak drevo ti da energije, ampak še več kot drevo ti pa da energije, kaj, ko prideš v stik z nekom, ki ti lahko preda svojo energijo. Zato se tukaj kaj priporoča? Prideš med ljudi, kjer lahko kaj lepega slišiš, kjer se lahko naučiš od njih in nehaš poslušati svoj um. Neha poslušati svoj um. Naš um bo vedno rekel, Andrej, uleješ se.
Um te bo vedno nadol vlekel. Lezi, lezi. Reks, lezi, sem rekel. Lezi. Pa ko bo rekel, razum pa dej, zdaj pa že spiš tukaj 14 dni. Bo rekel, ne, ne, dej se ti bo vrtelo v glavo, dej spoči se še malo. Pa dej še malo lezi. Pa ko bo še malo ležal, pa bo še malo ležal. Pa še malo, pa še malo, pa še malo, pa še malo. Pa pride in reče, alo, dekle, ne, dej gremo tukaj. Jaz pa pojdem in zapojem in zasejem dobro voljo pri ljudeh. Depresija je pomanjkanje vere po domače. Pomanjkanje vere v starega našega dragega prijatelja. Pomanjkanje vere v dobroto življenja je depresija. In zato kaj tukaj delati? Se prav premagati to močno silo, ki te nadol vleče. In kako to silo premagaš? Tako, da jo identificiraš, zdaj, če da vidiš, pa čakaj, to ni v mojem interesu, da tukaj le kup nesreče se dela. Velikrat je pa sploh pri težkih depresijah važno, treba upoštevati to, hrano spremeniti, draga ekipa. Mi jemo hrano, ki je nič vredna, ki so smeti, pa se opravičujem izrazu velikrat. Ki nima kaj v našem telesu, v naši hiši delati. In prinaša v dom samo čudne, težke energije in pa probleme. Celo duhove, upam reči, ki se odraže v tem, da je človek sesut, da je depresiven, da je na šizofreniji. To je vpliv subtilnih bitij, včasih, ker vpraša, kaj so subtilna bitja. To je njihov vpliv. Se pravi, kaj narediti? Začeti hrano čisto jesti. Kaj to pomeni, čista hrana? Kaj to pomeni, da sploh ne si zrezek, ne, da ga sploh ne ješ, ampak da ješ sadje, zelenjava, organsko, tvojem tipu telesa primerno, ko je treba. Da počivaš, ko je treba, da migaš ne preveč, ne premalo, da greš vsak dan delat, počivat, zabavat se. Hop, jutri delat, počivat, zabavat se. Ko te stisne, Andrej, Uroš, Betka, Meti, šele pravo pa, kaj pravite vi v tej situaciji? To je to. To je to. Za težke situacije je potrebna strokovna pomoč, ampak jaz vam upam tukaj to reči, da ga ni strokovnjaka, kot so modre pa svete osebe. Ampak ne zdaj tam eden, ki ne bi... Modre svete osebe. Zakaj? Zakaj se takrat obračam? Zato rekli, a pa ti pa te tvoji. Ok, dokler ne boste testirali teh učenj, bojo ti pa te tvoji, bojo to bojo pravlični liki. To je pa Hans Christian Andersen, to je pa tam Pipi Melkijad, to je pa ta Torsunov, Hakimov, Bhakti Tirta. Do takrat bojo to neki, tam nekje slišali, sem neki Bhakti Tirta. Ko pa probaš to, in kaj je lepšega? Strokovno, evo, dajmo biti čisto praktični. Se pravi, strokovna pomoč pomeni kaj, Tonika? Pomeni, aha, eden, ki ima znanje. Je tak? Fantastično. Tudi sam se zgolj in le z ljudmi, ki imajo znanje, posvetujem. Z nekom, ki je samo sentimentalen, ki ima dober namen za mene, smo rekli prej mi operirati črvesje, nima pojma o temu, ki se trudi, bom rekel, hvala ti, dekle, cenim tvoj, ampak ne. In zato si pomagam z enim, ki ima strokovno znanje, konkretno Bhakti Tirta, psihoterapeut, psiholog, energot, ne vem, kaj ni znal, mentor ostalih, duhovna oseba, modrec, sveta oseba. Poleg tega pa še popolno znanje psihologiji, kar se kaže v praksi. Lastne izkušnje absolutno lahko pomagajo, ampak, draga ekipa, to sem danes eno gospo, ki me je klicala čez dan, me je probala k temu nagovoriti, da nekako rabljajo dobre želje, da lahko en koledar venda, ki bo sicer malo tak, malo erotičen, ker rabi denar. Vse, kolej, jaz da se na drug način to narediti. Prav imam veliko izkušenj, pa bi lahko ljudem pomagala. Lej, lada imaš izkušnje, ampak če so na, zaključki napačni, pa če vidiš, da se po glasu sliš, da nekaj ne štima s človekom. In tudi niso. Zato pa verjamem, da lete, izkušnje pomeni kaj? Prevod za besedo izkušnje, tisti, ki tudi vede poslušate, je vigjana, spoznano znanje. Jaz imam lahko izkušnje, spoznano znanje, brez da sem nekoga zavozil, sebe recimo, preko tega, da se učimo od ljudi, ki imajo spoznano znanje, da opazujem to v praksi, desetletja, ne samo pol pri 100 letih, ko mi vsi zdobi že ven zletijo, ampak da se še prej učim spoznano znanje od ostalih. Zakaj bi rabil skozi vse depresije, tesnobe, pa iti? Zato, ker sem preveč smotan, da bi bil sposoben druge poslušati pa opazovati se. Ampak ne druge tam, ampak druge iskati bistvo, esenco, sestri moje ime Sara, esenca to pomeni. Esenca vsega. In strokovno znanje, združiti, se pravi stroko iz tukaj, združiti stroko iz tukaj, se pravi iz srca. In kombinirati eno in drugo stroko. In dobimo odgovor in kako z umom delati. Zato psihologija pomeni znanost o umu,
in pa znanost o duši. Duši. Če bi bili te vaši strokovnjaki, proti katerem nič nimam, imam proti tistim, ki sistematično zavajajo, tukaj strokovni, potem ne bi hodili k meni ljudje zvečer jamrat, da so jih odslovili iz klinik, najprej so jih nafilali s tableti, pa z ne vem kakimi drogami, pol pa so rekli, ne morem ti več pomagati, ej, zdaj se pa znajdi sama. Pol naj bi bili polni oddelki ljudi, pol naj bi bilo 50 postelj ljudi, sodobno stanje otroka poprečnega je. Enaka doza anksioznosti kot pri psihiatričnem pacijentu poprečnem pred 50 leti. Ampak danes to velja za normalno, ker smo mi budale, toleriramo iz leta v leto večje gluposti pri ljudeh okrog nas. Strokovnjake toleriramo, da ne rečem. Strokovno. Pustimo, da serjamo en drugem po glavi. Ampak ne, ne, procenti raziskave, no pokažite raziskave po procente, pokažite. Cucki hodimo okrog po svetu, prestrašeni, otroci so kakšni, zmedeni, predavam šolam skoraj vsak dan, poglejte, kakšen stanju so. Družine 70% učitev, pogled, narava kakšna, ampak stara, strokovnjaki, strokovnjaki, strokovnjaki. Fantastično, super. Temu se reče, veste, kako se temu reče? Oprane glave se temu reče. Oprane glave. Do amena se reče temu, oprane glave. Mi pa še kar, zato ker je rečeno, lažje človeka cel življenj serješ po glavi. Po pa eden ti pa malo drugače pove, no, ne, piše, ste slišali, kaj še je rekel, kričijo v telefon. Vse je okej. Zato, ker tudi človek ne bi bil vezan na to, kar se okrog dogaja. Če vidiš, da ene zadeve delamo narobe. Zato, draga ekipa, jaz bi vam rad samo nekaj rekel. Da bi vsak od nas naj postal strokovnjak. Mi smo pa kaj? Strokovnjaki za tale šrauf, za tale bacil tukale, za tole točno vem, iz česa tale miška, absolutno vem, natrijev, ne vem kaj, hidroklorid, strokovnjaki za stvari, s katerimi imam pa opravka, z mamo imam opravka, z očetom, z bratom, s telesom, z umom, s financami, z življenjem, sem pa tele. In kaj mi to pomaga? Kak strokovnjak sem? Kultivirano znanje je nevarno, kultivirano, danes to, kar delamo, kultivirana nevednost, ki je pa prekrita v znanje. Pa če sem magister, sem ti se pa takole obnašal z mano. Kako si upaš? Pacek, javno. Javno. Vse dobro, da imaš zastonj, da še tako ne bi ben poslušal to, kar ti govoriš. Kaj me briga. Dajmo okrog sebe pogledati. Kaj pa modrost priporoča? Kaj pravo pa uči v spisi? Kaj uči Jezus? Ne biti telje ti uči. Dajte malo poslušati, kaj so veliki ljudje v različnih kulturah nas prosili nagovarjati. Kaj so nas prosili nagovarjati? Postanite dobri v vsem, kar počnete. Če si sin, postan dober sin. Ostan dober sin. Če si človek, postan dober človek. Če imaš um, nauč se z njim delati, prijatelj. Če imaš otroke, pa dej naštudiraj to. Če si v svetu 100 let boš tle, dej malo preuč, kako s tem biti. Če vidiš, da si del političnega sistema, dej osnove politike razum. Ne se pa zanašati. A ste opazili to, da mi kako smo se pustili za jajce stisniti. Ampak ne, zavarovalnice, ja, pa tam znižanje, pa to. Jaz bi lahko rekel, sem tukaj, Bože moj mili, Bože sačuvaj. Bože sačuvaj. In sem prepričan to, da, glejte, ko govorimo glih o psihiatriji pa o tem, jaz verjamem, da so čudoviti ljudje, ki na tem področju pomagajo tudi ostalim. Hočem pa to podariti, da smo skozi oči inteligentnih oseb, za res inteligentnih oseb. Smo tukaj le mi, veste, kaj smo? Da ne rečem pregrdo, ampak smo nori. Ker sledimo slep načrt, ki ne funkcionira, mi si pomislimo, ne, meni se bo pa išlo. Ne, to za mene pa ne velja. No, da te vidim, bom rekel, da te vidim. Najbolj čudno pri tem pa je, da so na razpolago vse preverjene tehnike. A ste sedaj vprašali to, da recept, po katerem kuhaš, lahko vidiš, kakšen je na podlagi oseb. In evo te, v Sloveniji imamo 200 tisoč diagnosticiranih oseb s težavami v duševnem zdravju. Ironija, prideš predavati, bil sem parkrat na fakulteti medicinski, omeniš dušo, vidiš, se takle narod postavi, pa vprašam, ej, a vam ni malo tole nenavadno, da imamo duševne težave? A hkrati duša prav ne obstaja. Pol imamo pesmi, ki dušo slavijo, imamo, sami ne vemo, imamo enega papeža prav žival, ima dušo, drugi nima, pa ta ima dušo, pa nad dušo je, nad dušo ni. Vse levo, desno, gor, dol,
Kakšna je to znanost? Številka je vedno več. Kakšna je to znanost? Pravi, svet prenaseljen. Poslušajte pravo pat lekcijo. Desetkrat več ljudi Zemlja z lahkoto nosi, ampak ne pa ta, ljudi s takim egom, kot ga imamo zdaj mi. Pa nas je pa že zdaj preveč. Pravi, ene pohlepne osebe ne more zadovoljiti. Če imaš pa 50 milijard preprostih ljudi, pa to ne pomeni, da bomo v jamah živeli, pa ko nas učijo bombari, da smo taki bili. Ampak pomeni preprosto živeti. Narava, družba, hrana, kvalitetna, petje, ples. To je preprosto življenje za moje pojme. In najlepše pri tem je, da pogledate v katerihkoli skrajnih primerih težav z mentalnim in pa z duševnim zdravjem, od anonimnih alkoholikov do ostalih, ena izmed točk je, da človek, da se preda. Da se inteligentno preda, ne da neha razmišljati, ampak da prostovoljno sprejme to, da bom začel drugače razmišljati, da bom sprejel svoj podrejen položaj, da nisem jaz bog tega sveta, ker če jaz mislim, da sem bog tukaj na Ruski 7, bom ajde tukaj bog, pa dva štuka višji bo drug bog, pa levo bo tretji bog, bojo trije skupaj v isti bajti, ampak vsi mi bomo tesnobni, pa depresivni, ker vidimo, da se ne izide po mojih božjih pravilih, ampak da so pravila malenkost. Drugačna. In dajmo probati to svojo pozicijo sprejeti, pa dojeti, kar nas prosi, kar nas poskuša spomniti veliki ljudje, da alo, ti si sluga večni, ti si večno srečen, prijatelj, miren, ampak ne, ko živiš kot tele, kot bumbar, ampak ko živiš kot dobronamernik vsega okrog sebe, da pa ne boš naivni spadol. Pa te uporabi razum, pa da ne boš porabil špekulirati. Alo, dal sem ti literaturo, poslal sem ti ljudi, pravi, v različnih časih. Sam, nažalost, vi ste jih na križ prebili, pa in pa druge, pa zastrupili, pa še kaj zraven. Dej, probi si malo s tem pomagati. Probi si malo s tem pomagati, če češ. Če nečeš, le vse ok. Ampak srce se mi lomi, ko vidim, kaj delaš s sebe, izpa. Predvsem pa, kaj delaš z drugimi. Ne? Ste kdaj slišali za kako sveto osebo, da ima težave z duševnim zdravjem? Mati Terezi se kar naenkrat ustavlja. Zdaj slišiš, kar naenkrat ti je vse minil. Bhakti Tirtha Swami, minil ga je vse. Radhanath Swami, Aleksandar Hakimo, kar naenkrat unoga. Prerok Muhammed. Pa daleč od tega pičiš, greš naprej ko sulica. Hkrati pa krepiš svoje srce mehčaš. In pa vedno bolj se zavedaš, da smo glede marsičesa intenzivno prekriti za materialno energijo. Kaj to v praksi pomeni? To pomeni, da delamo se kontra. Da delamo se kontra, kot bi mogli delati. Ne? In je tak, da verjamem, da bi vsak od nas naj postal pacient in doktor hkrati. Pacient v obliki tega, da dojameš, da si, da rabiš spremembe. Doktor v obliki tega, da tudi sam nekako probaš iskati rešitve za to. Hkrati se pa vsak dober doktor kaj naredi? Če ne ve, kako, pa tudi če ve, se bo vsem posvetoval z drugimi. Posvetoval z drugimi. Ne? Da pa ne boste postali ujetniki novodobnih zakonov privlačnosti, kar je enega izmed njih Katja opisala. Pa dajte, da ne boste potem, ko boste svojo depresijo zboljšali, boste rekli, ja, deluje zakon privlačnosti, jest manifestacija, da se boste izognili drugi stopnji depresije, ko boste videli, da tudi zakon privlačnosti ima svoje omejitve. Ki omejeni so pa za zakoni karme, za zakonom usode. Pa lahko že sočasno z zakonom privlačnosti, ki pomaga človeka na noge postaviti. Knjige, kot so od Louis Hay, ostali motivatorji, Robbins in ostali, da človeka angažira, to je iz faze pasivnosti super točka prijeti ven, da postaneš aktiven. Hkrati pa, če ne boš v tej točki, ko postaneš aktiven, dojel omejitev naših lastnih prizadevanj in pa zakonov manifestacije, da so z naravnimi zakoni omreženi, boš prijatelj ponovno padel v fazo depresije. In se bo stvar ponovila, ki bo hujša kot prvič. Kak prvič veš, da si ga sral, pa si dobil grozo. Drugič, probil sem dober, pomagal, ampak sem dobil spet kaos. Ej, zakaj? Zato, ker je nekakaj eni zakoni še obstajajo višji. Kateri višji? Ja, da je vsak izmed nas je kot oseba nekaj. Mi potujemo po tem veselju. Non stop. Materialen. Non stop ne, do neke mere, dok ne dojameš, da nimaš tle kaj delati dolgotrajno. Se boš, ne pride kako leto, 7 let, ko nekako tudi po zvezdah, ono, pridejo problemi. Hočeš, nočeš, finance zletijo v stran. Sploh, če deluješ ločeno od
Če ne zasedaš pozicije ambasadorja, kaj to pomeni pozicija? Jaz nisem ambasador. Če delaš za sebe, pa za svoje domače, boš zelo hitro in kreiral in kuro karmo. Če boš pa vse, kar delaš, probo delati na višjih nivojih. To pomeni, da ima vse neko komponento, kjer probaš in familijo in delovanje v nek višji kontekst umestiti. Boš pa postal celo zaščiten pred temi zakoni akcije, reakcije. Ampak boš čutil, kot da te nekdo stalno ščiti. Hkrati ne boš tega izkoriščal, da bomo jasni. In se boš lahko izognil presenečenjem in pa drugi depresiji, še hujši kot prvi, kjer boš rekel, ne, to je dobro, to je sirota, narod je žleht. Zato, ampak spet to, zgolj in ne samo, če to želite, seveda, draga publika. Ni nič mus. Ni nič mus. Tako da, evo, to sem želel danes par stvari vam predati. Če imate karkoli za komentirati, za to dati, vprašati, lahko vprašate. Pa da bom jasno še enkrat, če slučajno dosti nisem bil, da nisem proti zdravilom, nikakršnim. Sem proti osebni duhovni lenobi, kjer se človek vedno zanaša samo na eksterne faktorje. Aha, bom tukaj potapkala, aha, bom tukaj malo se pomola, pa bom tukaj brgla čez levo, pa bom prida mačka, špukla čez mačko, pa bomo na račun tega, ne, bom se rešila vsega. Pa bom šla tja keni v deževalki, bo rekla, ja, to je pa zaradi tvoje pravabice, pa bom šla tjale na karmično, pa bo rekla, ja, to je pa zaradi tvojega pradetka in bom cela srečna. Se pravi, z mano ni, Andrej, ti si super! Ti si super, s tabo, ti si svet je pritegen, tvoje predniki, sam njih je treba. In bom lepo to sicer financirala, 700 evrov. Jurja, 999, lahko v brokih plačaš. 777, lahko na kredit. Ampak jaz sebe ne rabim spremeniti. Samo to in... Tako da, hvala vam, draga ekipa, da ste za to, da včasih tudi se malo pohecamo na sicer resne zadeve in da lahko poskušamo malenkost na drug način začeti funkcionirati. Če vam lahko kakorkoli asistiram, ste vedno dobrodošli. In pa, draga ekipa, dragi prijatelji, draga familija, rada sliši Aleksandra in rad bi rekel, da mi dejansko smo familija. Zdaj bo rekel tukaj, aha, lega pešec, sihr odnos z očetom, malo treba pogledati, pa to uno, pa tam razočaran. Takoj neke strokovne odgovore, kar pa modrost pravi, da je v naravi sazga izmed nas, da je del familije. Ne familija sam, kjer smo doma 5-6 komadu, pa še to 3-4 skregani en z drugim, pol itak dojameš, da spoh nisi tukaj, da si nekje druge ne bil, pa se lahko spet sam čudiš, ampak se uči, da je vsak od nas naravno del familije, kjer ni žlehnove, kjer ni problemu, kjer ni nič, del neke večne familije, kjer ni celo problemu, s kakršnimi se v teh časih soočamo, da pa lahko del take familije postaneš. Žlahta naša nastalno, Andrej, Ines, Aleksandra, Mojca, ej, Mojca kapljice, evo kapljice modrosti za danes, kapljice modrosti za in žlahta nas stalno vabi. Samo nas je ali bomo stopili k žlahti s tem, da bomo začeli resnično probati slediti družinsko tradicijo, ki so nam jo predajali izjemni ljudje v vseh obdobjih, ali bomo še kar šli kot krti z malimi čalami z glavi skozi zid. Dragi prijatelji, ni treba, če lahko kakorkoli asistiramo, pomagaj si sam in ne, Bog te bo pomagal in samo naprej pa vse dobro, do naslednjič, srečno.